Današnji prispevek o kulturi so pripravili v knjižnici Mirana Jarca Novo mesto. Za Josipa Jurčiča, katerega 140. obletnico smrti obeležujemo v letošnjem letu, je značilno, da v svojih delih obravnava ljudske posebneže in nenavadne dogodke, vanje pa pogosto upleta tudi značaj podeželskega človeka in slovensko narodno vprašanje. To se kaže tudi v njegovih mladinskih delih. Kozlovska sodba v Višnji gori je njegova satirična humoreska, ki je prvič izšla leta 1867 v reviji Slovenski glasnik in je Jurčičevo najbolj prevajano delo. Poimenoval jo je Lepa povest iz stare zgodovine, saj govori o medčloveških odnosih na podeželju konec 19. stoletja. Postavljena je v mestece Višnja gora, a bi se zlahka odvijala tudi v kateremkoli drugem od slovenskih mestec. In ne le v preteklosti. Vsebina humoreske je še kako aktualna tudi v današnjem času. Govori o tem, kako je kozel lisec nekega dne, ko je pobegnil svojemu gospodarju Lukežu Drnuli, skoraj popasel vrt mestnega svetovalca Andraža Slamoresca. Ta ga je zalotil ob poželivem gledanju njegove solate in zelja in tožil njegovega lastnika Lukeža Drnuljo. Mestno sodišče se nikakor ni moglo odločiti, kdo je kriv in kakšna naj bo njegova kazen, zato so se na koncu odločili, da sodbo prepustijo bistroumnemu beraču Krivostegnu. Flere Krivostegno je dolgo razmišljal in končno le razsodil. Dolgo naslanja vedeš Flere kosmato brado na berglo in misli. Višnjanje, tukaj je težko soditi, pravi Flere Krivostegno. Zakaj greh je storjen in ni storjen? Ko bi bil kozel zelje požrl, tepli bi ga bili s palicami, da bi bil čutil. In Andraž Slamorezec bi zelja ne bil imel. Zdaj pa kozel ni zelja pojedel. Slamorezcu ni nič škode. Greh poželivosti pa ima vendar kozel nad seboj. Zato je kazni vreden. To je težko soditi. In zopet nasloni kosmato brado in misli. In glejte, proti poldne je bilo, kar ostane vedeš Krivostegno, počasi tri prste na čelo dene in pogleda svetlo in veselo po višnjanski drhali. Božji duh ga je razsvetlil, poslušajmo, šepetajo stari in mladi. Krivostegno pa govori in razsodi takole. Ker se kozel ni z zeljem mastil, pa bi se rad mastil, ker je čez plod gledal, pa ni mogel čez plot. Zato naj bo po svoji senci tepen z 9 udarci. Njegov gospodar Drnulja pa naj ta tepež gleda z zavezanimi očmi, ker je kozla slabo privezal. In zato, ker mu je ušel, zato bomo pol ure s palico zamahovali nad njim. To je višnjanski Salomon, upije krdelo. Trikrat je še sonce nad Višnjo goro stalo in ko je v četrtič prišlo, gnali so kozla Lisca in Lukeža Drnuljo iz mesta ven na hrib Peščenjak. Tam, kjer so na hribcu stale slavne višnjanske vislice, tam je bil kozel lisec v pričo višnjanske množice po senci tepen in Drnulja je ta tepež z zavezanimi očmi gledal in s palico so nad njim zamahovali.